Spoštovani člani občinskega sveta, spoštovani gospod dekan, gospod ravnatelj, predsednik in člani sveta krajevne skupnosti Polje, krajani in krajani, vesel sem, da vas lahko pozdravim v imenu občine Podčetrtek. Preteklo leto je bilo zelo uspešno v občini Podčetrtek. Narejenih je bilo izredno veliko število investicij, med temi pa tudi kar precej v Polju ob Sotli. Sicer moram reči, da včasih kjer ne vidi, kot da je slep, ampak tisti, kjer pa dobro vidi, pa vidi, da se tudi na tem območju marsikaj spremenilo. Prva večja investicija je bila zaključena cesta Brezovec-Ruska, v letošnjem letu tudi odprta. Potem smo imeli kar veliko investicijo, ki se še zdaj dela v Sedlarjevem, se pravi kanalizacija, vodovode, čistilna naprava. To moram reči, da smo je tik pred 12 spipali, ker takih projektov se ne bo več delalo, tudi vredno 500 000 evrov. Še povem, da smo sofinancirali tudi avto tukaj in marsikaj tudi naredili ob neurju, potem rečem, da je veliko denarja šlo tudi v ta del občine. Seveda, ne moram reči, da je vse bilo idealno, ampak probali smo in poskušali narediti čim več, če k temu dodam še samo športno igrišče, tudi asfaltiranje, vse skozi okolje, tako da je zdaj športni park vrjen tako, kot je treba. Seveda v občini Podčetrtek smo imeli izredno veliko število investicij in nekatere investicije še trajajo, se pravi pomembne investicije, samo eno takšno bi omenil, ki je mogoče rekel, kjer od vas opazi, ampak je vredna skoraj 6 000 000 evrov, povezava kolesarskimi stezami proti Rogaški Slatini. Drugače pa delamo trenutno tudi še v Podčetrtku TIC, pa še kaj bi lahko omenil, tako da lahko rečem, da smo tudi na tem področju zelo uspešni. Da smo uspešni, govorijo tudi številke, veliko krat je bilo v teh tednih v medijih omenjeno tudi pač še Zlati kamen, kjer se delajo analize na različnih področjih, kjer se delajo analize na mislim, da okoli 45 do 50 področjih, od demografije, koriščenja sredstev evropskih do kvalitete življenja, kjer smo mi v glede pristali kar na drugem mesto in pa seveda na skupni lestvici napredka na 15. mesto med 212 občinami, kar lahko rečem, da je izredno veliki napredek. Izredna zahvala naj gre bivši krajevni skupnosti in Heleni. Jaz lahko odkrito rečem, da je mnogo preposlušala bil predvsem od enih in istih posameznikov, ki so pa tako in tako vedno nezadovoljni, pa ne upajo pol kandidirati, ko je treba kandidirati. Ampak vseeno je bilo ogromno narejenega in verjamem, da tudi v tem mandatu, ko je prišel, mislim, da zdaj najmanjši predsednik krajevne skupnosti, se so skozi mladi, bo 25 let stari, skozi okoli, da bo tudi marsikaj narejeno. Vendar žal, tu bo moram povedati, da se bo v kratkem tudi na nivoju države in lokalne skupnosti bistveno spremenilo. Sam sem kar v nekaterih skupinah, ki pač zastopamo drugačno stališče, kako bi naj lokalne samoprave tekle, se pravi z normalnim financiranjem in tudi z normalnim delovanjem. Sami pa ste slišali verjetno, da trenutno kaže tako, da bo največji delež od vsema šel na lokalne skupnosti, se pravi, da največ denarja bo se vzelo lokalnim skupnostim, in da bodo največ prispevali v to malo, ko rečemo, zgube ali pa pokritje zgube lokalne skupnosti. Jaz sem bil zdaj ta teden, pa ta teden, cel teden sem na različnih pogajanjih in razgovorih in moram reči, da nisem zadovoljen, ko nekateri ministri govorijo o takozvani multiplikativnosti projektov in reče, da cesta, kanalizacija, čistilna naprava, vodovod ne daje dovoljne multiplikativnosti, ne? Kaj pa je multiplikativnost, če ne to, da lahko ljudje bolj kvalitetno živijo. Še nekaj se bo zgodilo, to je tudi predlog vlade, da s 1.1.2015 lokalne, se pravi ožji deli občin grejo kot nepravne osebe, to pomeni, da izgubijo vse brez denar in da ne bodo več delati kot pravne osebe. To je trenutno državni predlog, bom videl, če bo šel skozi, skratka, kar nekaj težav se tudi s tem pojavi in potem lokalne skupnosti so samo posvetovalno telo župana oziroma sveto občine. Mogoče ne bi preveč več razlagal, predvsem zaradi tega, ker imam na tole, kar sem zdaj povedal, drugo pikro zadevo. Ne, ne morate verjeti, da glede na to, da bomo ogromno prešparali, bomo drugo leto prav gotovo dali
2 do 3 milijarde, se pravi 5-krat več, kot imamo zdaj vsoto, verjetno bomo dali za banke, tu bomo pa vračevali do konca in pač delali na takšnem nivoju, kot smo. In tu vsekakor jaz kot lokalni politik tega ne prenašam in tudi večkrat javno povem, če želite, lahko tudi v sredo slišite, da tem dneva na RTV Slovenija. Tako da ne bi vse slabo rekel, na koncu res vam voščim ob vašem krajevnem prazniku, želim, da danes preživite lepo popoldne, seveda pa želim, da tako kot smo do sedaj sodelovali, sodelujemo tudi naprej. Hvala.